In pozdravljeni vsi skupaj v novem videu na tem kanalu. Jaz sem Čož in danes bom naredil sem takšen majhen update video. I know that shit that I'm wearing embarrassing everyone else, I don't care. I know my brothers, they got me, they know that I got them, they call me. Torej, jaz zdaj nisem bil aktiven kar nekaj cajta in ja, problem je bil moj internet, ker je res slab in pač ja, ko sem igral kakšne igre, so sem hotel posnet, ne, sem imel preveč pinga in ja, nisem mogel delati nič, niti streamat na nič in ja, zdaj bomo ta internet zrihtal, tako da bo spet video, ampak bom naredil majhno spremembo kanala. Zdaj bom delal še bolj take story time videe, pa tematske videe, pa tudi gaming bo. Torej, story time ne bo lih nekaj velikrat, to bo pač ko bo. Pol tematski videi, to naprimer, če imamo kakšno temo za govor, naprimer, zdaj vsa ta situacija s korono, ali pa kaj drugega, če imate kakšno temo, kar se dogaja na YouTubeu, kar kol, napišite v komentarje, nasleden video, govorimo o tem, zvete več. In ja, to bo fora tematskih videov, pol gaming bo pa itak. Zdaj večinoma Among Us, ker ga ful igramo, pol drugo pa še verjeten pride Counter-Strike spet nazaj, pa kakšen Rocket League, kar kolej, vi povejte, mi bomo igrali. In naredil sem tudi Discord server za Among Us, link do Discord serverja bo v komentarjih pa v opisu, tako da se joinite, pa lahko skupaj igramo. Ko bomo delali te videe, rabimo še nekaj folka, da skupaj igramo seveda. In ja, pridite v server, komod bo te igrali z mano, sem zmenimo se, posnamemo video, vse v easy. In pač ja, rabimo približno 10 igralcev, ne bojo vedno vsi isti, bomo tudi probali čim več različnih igralcev imeti, ampak če jih bo sploh dost. Tako da, joinite se v Among Us Slovenija in ja, pol se tam lahko pogovarjamo, debatiramo, igramo, kar kol hočete. In predlogi za videe, primer, če imate željo, da snemam kakšno igro, vi samo pač napište dol v komentar, jaz itak vse komentarje pogledam. Tako da, napište mi igro, jaz bom to igro pogledal, če mi bo všeč, bom snemal, če bo multiplayer, lahko z mano igrate. Tako da ja, to se bomo vse še zmenili v naslednjih videih. In ja, to je to za danes, tale update, majhna sprememba kanala, pol za Discord server Among Us Slovenija, to se joinite dol, link bo še enkrat vam povem, link bo v opisu in v komentarjih. Tako da vi samo pejte ke, klikajte gor in se joinate, čisti porab vam 5 sekund. Tako da ja, to bo to za ta video in se vidimo naslednjič. Lečte go vsi, ki ste se smejali, lečte go vsi, vsi ste drhali, lečte go vsi, ki niste verjeli, lečte go vsi, ker zdaj smo uspeli. Tukaj me gledaš, dvigne se glas, zate se žucam, zate sem boss, ker ti si bil South, ko jaz sem bil Norden, skočil iz prostih, lahko kličeš me Jordan, reče si ups, reče si hum, če šel bom zdaj tja, ti boš prej tema, si rekel si...